Pozdravljeni. Minuli teden je na pobudo župana Danijela Vrbnjaka, ki si želi v upravljanje občine večjo vključenost mladih, bila prva seja otroškega občinskega sveta občine Ormož. V otroški občinski svet so vključeni šolarji vseh osnovnih šol v občini, izvolili pa so tudi otroški, županjo in podžupanjo. Zbrane otroške svetnice in svetnike je najprej pozdravil župan Danijel Vrbnjak. Jaz vam predvsem želim enega takega uspešnega, tvornega dela. Verjamem, da boste nek novi pridih, nek novi zagon v občini Ormož pripravili in delali. Konec koncu ste zdaj vi tiste, ki zastopate, bom rekel, vašo generacijo. Ste tisti, ki boste dajali ideje, dajali pobude in to je res spoštovanje vredno, da se v takem meji tudi vsega tega udeležite in podejstvujete. Poleg mene je tudi sedi županja, ki jo bomo kasneje, jaz verjamem, tudi potrdili in imenovali. Verjamem, da bomo dobro sodelovali, verjamem, da bomo skupaj se tudi katere občinske prireditve tudi udeležilo in moram reči, da tudi z nekim spoštovanjem bom tudi sam nekako zadovoljen, ko se mi bo pridružilo na katere prireditve, tako da bomo oba nekako zastopala vse te naše generacije pa našo kompletno občino Ormož. Seja je potekala po točno določenem dnevnem redu in prva točka je bila kadrovske zadeve. Izvolili so županjo. In prva županja je za mandatno obdobje enega leta postala Žana Mari Kaloh iz osnovne šole Ormož. Zaradi lažjega sodelovanja so za prvo leto tudi podžupanjo izvolili iz osnovne šole Ormož. Zaupanje so izkazali Izi Korpar. Nova županja je že takoj napovedala tretjo točko dnevnega reda, uresničevanje nalog občine skozi oči osnovnošolcev. In za uvod naprosila Matejo Zemljak iz občinske uprave, da predstavi občino. V razpravah, pobudah in predlogih je sodelovalo vseh pet osnovnih šol. Ivankovci, Miklavž pri Ormožu, Ormož osnovna šola Stanka Vraza in Velika Nedelja. In mladi svetniki so se dotaknili prav vseh tem, ki oblikujejo bivanje v domači občini. Od splošne do športne infrastrukture, urejenost šol, mesta, krajev, delovanja društev, zavodov, od zdravstvenega doma do muzeja in drugih. Dotaknili so se tudi gospodarskih razmer in celo stanovanske problematike. Veliko pohvalnega je bilo povedanega, a tudi kar nekaj zanimivih predlogov in pobud. Med drugim. Naša krajevna skupnost ima ambulanto splošne medicine enkrat tedensko, kar pomeni prisoten zdravnik in medicinska sestra v novi zgradbi ob cesti Ljutomer Ormož. Imamo tudi zobno protetiko vsak dan v tednu. S pomočjo donacij pa smo leta 2017 na šolski zgradbi namestili aparat za hitro oživljanje, v Ivankovci pa imamo sedaj dva. Predlagam pa, da prihaja zdravnik v ambulanto večkrat na teden, vsaj trikrat, tako bi vsi prebivalci imeli boljši dostop do zdravnika, glede na to, da ima krajevna skupnost Ivankovci približno 2300 prebivalcev. Poznamo tudi druge krajevne skupnosti z manj prebivalcev in imamo zdravnika vsak dan v ambulanti. Želeli še bi, da imamo občasno medicino dela v prostori za ambulante, se hodimo učenci vsako leto na zdravniške preglede in zobozdravstvene preglede, se vozimo z avtobusom v zdravstveni dom Ormož.
S tem porajmo ogromno časa, onesnažujemo okolje in izgubljamo čas v prevozu. In želeli še bi, da bi imeli zobozdravstveno ambulanto dostopno za učence in ostale krajne krajne skupnosti Vakovci, ne pa Šiško. Hvala. Ko smo našla na praž, prosim da bi predstavila svojo predstavitev. Občina Ormož po našem mnenju dobro skrbi za zdravstveno dejavnost. Všeč nam je, da je zdravstveni dom v Ormožu lepo prenovljen in zelo prostoren. Opažamo, da uporabniki, ki niso iz Ormoža, imajo občasno težave z iskanjem parkirnih mest. Zato, ker zdravstveni dom veliko krat obiskujejo starejši občani, ki težje pridajo do zdravstvenega doma oziroma nimajo prevoza ali ne vozijo več. Menimo, da bi bilo pametno, da bi enkrat tedensko prihajal zdravnik k Miklavžu, da bi starejšim in tistim, ki nimajo prevoza, omogočali lažji dostop do zdravnika. Knjižnica v Ormožu se nam zdi dobro opremljena. Včasih imamo tam težave z parkiranjem. Zelo pa smo zadovoljni, da v Miklavžu dobimo novo knjižnico, ki bo omogočila lažji dostop za vse uporabnike. V krajevni skupnosti Miklavž imamo 3 gasilska društva, ki so zelo aktivna. Pri Miklavžu je v prostovoljnem gasilskem društvu kar 45 mladih, ki redno obiskuje gasilske vaje. 4 leta zapored smo bili tudi na državnih tekmovanjih. Zelo pa smo zadovoljni z novo opremo, ki je v gasilskem društvu pri Miklavžu in da dobimo novo gasilsko vozilo v prostovoljnem gasilskem društvu na Vitanu. Hvala. Sedaj bi prosila osnovno šolo Ormož, da preda v svojo predstavitev in nam predstavi, kar ste se zamislili. Mi smo zelo zadovoljni, da imamo v mestu zdravstveni dom in 2 lekarni. Imamo lepo in novo knjižnico, ki ima zelo bogato izbiro knjig. Tudi naš muzej nudi veliko možnosti spoznavanja naše kulturne dediščine in zgodovine. Naš lokalni radio obvešča poslušalce o dogodkih naše občine in širše. Na kabelski televiziji si želimo več programa, ki bi bil namenjen naši populaciji. Želeli bi si, da bi obudili Kerenčičev trg, kakšna kavarnica ali slaščičarna, kjer bi ljudje lahko posedeli in se družili. Tudi kakšna knjigarna bi nas zelo razveselila. Stare zgradbe, kot sta stara lekarna in hotel, bi lahko preuredili za nove namene. V Ormožu si želimo več trgovin za mlade, kot so trgovine za športna oblačila in obutev ali oblačila za mlade. Želimo si več dogajanja za mlade med počitnicami in nasploh. Pod okriljem OFAK-a ali Ormoškega poletja bi lahko bilo nekaj prireditev za našo populacijo ali disko za mladoletne. Če želimo spodbujati več druženja med mladimi, bi lahko organizirali nekaj dejavnosti za nas v celi občini, kot so na primer tabori in podobno. Hvala. Potem naprej predajam besedo o osnovni šoli Stankovo. Občina skrbi za različne dejavnosti, med drugim in prispeva tudi del denarja, da naša šola dobro uspeva. Mi se sicer vozimo v šolo iz vseh okoliških krajev, a imamo sedaj dobro urejen šolski prevoz. Prav pa je, da je v vsaki večjem kraju v občini šola in se drugim otrokom ni treba daleč voziti v šolo. Hvala. Pa še zadnja šola, prosim, da nam predstavite svoje stališče. Hvala za besedo. V Ormožu imamo prenovljen zdravstveni dom, ki nam je zelo všeč. Zadovoljni smo tudi z urejenostjo ambulant, vendar so čakalne vrste pri ortodontih predolge. Prav tako pa bi morali spremeniti sistem naročanja v določenih ambulantah, ker se čaka predolgo. Knjižnica v Ormožu ima veliko knjig, ter ima lepe prostore. Naša šolska knjižnica pa je zelo majhna in ima premalo knjig. Želeli pa bi si več knjig v tujih jezikih,
ter nekoliko večji prostor za knjižnico. Lokalni radio in televizija redno poročata o dogajanju v naših krajih, vendar bi si želeli več programa. Gasilska služba je pri nas odlično organizirana. Mnogi naši osnovnošolci so del gasilskih društev. Gasilci pa povezujejo kraj tudi z gasilskimi veselicami. Tudi z šolo in vrtcem smo zadovoljni, vendar bi želeli več sodelovanja med šolami v celi občini, kot je na primer Dan Evrope. Želimo pa si tudi več praktičnega dela v šoli, kot je na primer kuhanje in tako dalje. Župan jim je dobro prisluhnil, kar nekaj zadev pojasnil in predstavil načrte, med drugim tudi načrte v zvezi s stanovanjsko politiko v občini. Zdaj, kaj se tiče stanovanj, hvala Bogu, bom rekel, da nam pristopajo tri podjetja. Dve resni zadevi k temu, da v, predvsem v Ormožu sedaj zgradili nove stanovanjske objekte z novimi stanovanje. Se pravi, ni nobena skrivnost, komunalno podjetje Ormož bo gradilo stanovanja, nova grada dovoljenja že pridobljeno, tako da se bo v letu 2020-2022 na novo gradilo. Tudi podjetje Marko Mark bo nekako po njihovi informacijah zgradilo od 15 do 19 novih stanovanj, tudi v Ormožu tam proti Hrviškem modelu in pa tudi elaborati oziroma projekti se delajo v stavbe, če mogoče se veste, obpadnice v Ormož, kjer je bil včasih trgovina Cvetko, to se pravi sosednji objekt lociran poleg gasilskega doma Ormož. Tako da to so nekako te zadeve, ki bi se dale poporisiti oziroma ki bodo dodatna stanovanja, tukaj ocenjujemo, da bi bilo nekje 40 do 45 novih stanovanj bi naj Ormož pridobil, seveda pa ni to rešitev za kompletno občino Ormož. Zdaj na občinske uprave, da še se stanovanjske problematike nekako lotim oziroma povem, na kakaj način jo želimo rešiti, tam ste imeli napisano, da trenutno razpolagamo za 185 takimi neprofitnimi stanovanji. Pa še vedno je vrsta zade. Še vedno imamo takih 15 do 20 družin, ki enostavno nimajo stanovanja, ki nimajo rešene stanovanjske, začetne predvsem stanovanjske problematike in pa jim je treba pomagati. Zdaj tudi sprejeli smo na zadnje kolegijo, ki smo ga imeli, kar se tiče občinske uprave, da pristopimo tudi k nekako, da si pripravimo strategijo okrog upravljanja samih stanovanjskih objektov, ki jih imamo v lasti, da nekako začrtamo pravo pot, katera stanovanja mogoče nameniti ravno tem mladim družinam, reševanje te začetne prve stanovanjske stiske in pa okrog reševanja socialne problematike, ki imamo v občini Ormož, tako bi se povedali, veliko brezposelnosti. Imamo razvitosti, kar se tiče gospodarstva in tu imamo manj predvsem v tej smeri, kar se stanovanj tiče. Naslednja seja otroškega občinskega sveta bi naj bila aprila ali maja prihodnje leto. Starostna struktura otroških občinskih svetnikov je med 12 in 15 let. Namen takšnih otroških občinskih svetov pa je aktivna participacija otrok v lokalnem okolju, s katero pridobivajo vseživljenjske kompetence in veščine ter spoznavajo aktivno državljanstvo v konkretnih izzivih. Bivši župan občine Ormož je minuli teden sklical novinarsko konferenco, kjer je javnost seznanil sodbo Višjega sodišča Maribor v zvezi z gradnjo širokopasovnega interneta na območju občin Ormož, Središča ob Dravi in Sveti Tomaž. Občinam denarja ne bo treba vračati. Gre za znesek 1.800.000 oziroma 25% od zneska, ki so ga občine Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž prejele za izgradnjo širokopasovnega omrežja. Alojz Sok spomni. Šlo je za izredno visoko investicijo in med samim postopkom javnega naročila so se na predlog in po razpravi v občinskem svetu Ormoškem se je povečalo število sivih lis. Namreč v začetni fazi je bilo določeno
da je na našem področju določeno število gospodinstev, ki nimajo dostopa do širokopasovnega omrežja, ko pa smo sprejemali DIP na občinskem svetu, takrat pa se je sve ugotovilo, da je to področje, to število gospodinstev znatno večje. In ko smo ministrstvo predstavile to našo, bi rekel, dilemo in pa našo videnje, so potem tudi pristali na to, da se je te število sivih lis povečalo. No in takrat je vrednost same investicije presegla 5 milijonov evrov. Ko pa je vrednost 5 milijonov evrov presežena, pa bi mogli iti v objavo za javno naročilo v Evropski uradni list. Mi pa smo zadevo pustili v objave v našem slovenskem uradnem listu. No in ko smo leta 2010 zaključili investicijo, sveja strani države dobili vsa sredstva, kot sem že prej povedal, je takrat to vodilo ministrstvo za promet. Vsa sredstva smo potem dobili, zdaj ne vem, ali je bilo v začetki leta 2012 ali pa je bilo konec leta 2011 nadzor strani proračunske inšpekcije našega finančnega ministrstva. In oni so takrat ugotovili, da nismo objavili našega razpisa v Evropskem uradnem listu. In takrat so nam seveda rekli, da bodo zahtevali vračilo in sicer 25% od nakazane EU sredstev. In to je potem po izračunu zneslo takrat 1,8 milijonov in za 1,8 milijonov evrov so nam tudi izstavili položnico, da naj to sredstvo vrnemo. Na zahtevo Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport bi občine tako morale vrniti 1,8 milijona. A je po 6 letih tožbe višje sodišče v Mariboru odločilo, da zneska ne bo potrebno vračati. Nekaj 2 leti nazaj je okrajno sodišče na Ptuju temu našemu zagovoru prisluhnulo in izdana je bila sodba na prvi stopnji, ki nam je dala prav. Ampak državno tožilstvo se s tem ni strinjalo, oni so šli naprej, pritožili so se pač na višje sodišče v Mariboru, ki je odločevalec na drugi stopnji. No in 10. oktobra je potem bila izdana odločba na tem višjem sodišču, ki je pritrdilo odločitve prvostopenskega sodišča. Tako da jaz sem sedaj prepričan, da je z ta Demoklejev meč z občin, ki so investirale v leto 2010 v to široko pasovno mrežje odstranjen in da se sedaj s tem zadeva končala. Seveda bi država še stalno lahko uporabila zahtevo po kakšnem izrednem pravnem sredstve, ampak jaz mislim, da tega ne bomo naredili, tako da je v tem trenutku zadeva, kar se tiče optičnega omrežja, končana. Je pa res, da so v vse tem obdobju nastali določene stroške. Sodišče je nekako salomonsko odločilo, da vsaki naj nosi svoje stroške sam. Zdaj, jaz mislim, da to pač mogle občine požrte, se pravi se s tem sprijaznite. In teh, mislim, da okoli 40 tisoč evrov, koliko je nastalo v teh 9 letih stroškov zaradi tega, pač ker smo rabili obrambo strani advokatov, ker se sami nismo mogli braniti. Zadeva je zelo kompleksna, zelo široka. Več razprav je potekalo na sodišče. Mes je bila tudi poskus medijacije, kjer je ta državna pravobranilka, zdaj po novem se imenujejo državni advokati ali nekaj podobnega, predlagala, da se nam naj oprosti plačila slovenskega dela, evropskega pa ne vrnemo. Ne. Smo rekli, gledajte, finančna perspektiva, iz katere smo mi to investicijo investirali, se je končala leta 2013. Ne. Zdaj pa je 6 let pozneje. Ne. Zadevo so poskušali rešiti tudi z medijacijo, a je končno le obveljal zagovor odvetnika Alekseja Možine, ki je temeljil na dejstvu, da ni bila storjena nikakršna škoda, je še dodal Alojz Sok.
Prostovoljno gasilsko društvo Ormož je letošnji mesec požarne varnosti obeležilo z dnevom odprtih vrat malo drugače. So svojo opremo so razstavili in prikazovali svoje delovanje na Karenčičevem trgu, kar se je izkazalo za zelo dobrodošel korak. Predstavitev si je namreč ogledalo vsaj enkrat več ljudi kot običajno. V okviru meseca požarne varnosti so ormoški gasilci v sodelovanju z nujno medicinsko pomočjo zdravstvenega doma Ormož in policijsko postajo minuli petek na Karenčičevem trgu pripravili predstavitev služb za zaščito in reševanje, kjer je bilo možno videti skoraj vso opremo, ki jo sodelujoči premorejo, ter dobiti nemalo nasvetov, kako preventivno delovati in si ob določenih nesrečah pomagati. Pravzaprav je nekje tradicija, da v mesecu oktobru, mesecu požarne varnosti, gasilci odpremo svoje vrata. V preteklih leti je pravzaprav vse več ali manj vse dogajalo tam pri gasilskem domu, ampak potem pa smo spoznali, da mogoče ne le za otroke, da je bilo pametno pripravite tudi kaj takega za vse meščane Ormoža in ostale obiskovalce. In smo se skupaj z enoto nujne medicinske pomoči zdravstvenega doma Ormož, potem s policijsko postajo, pa seveda prostovoljno gasilsko društvo Ormož, nekako dogovorili, da bomo izvedli skupni dan odprtih vrat na Karenčičevem trgu. Vprašali smo župana za dovoljenje, tako da je danes res en čudovit dan in ne samo otroci iz vrtca ormoškega, potem osnovne šole Stanka Vraza, osnovne šole Ormož, gimnazije Ormož, ampak tudi vsi ostali obiskovalci so presenečeni, saj imamo kaj pokazati. No in če greva nekako po vrsti, kaj vse je danes na ogled? Policijska postaja Ormož, tisto je prva točka, se predstavlja z specialnim, z policijskim specialcem iz specialne policijske enote, potem tudi splošne zadeve, kaj je tam, predstavljajo tudi delo z policijskimi psi, skalnimi psi. Naslednje, kaj je enota nujne medicinske pomoči, je pripeljala na razstavo vzilo, pripeljali so Rutko sam proces oživljanja človeka, gasilci pa seveda imamo največ tehnika in ne nazadnje, kot se že prej poudaril, mesec, oktober, mesec požarne varnosti, se mi zdi, da je tudi prav, da smo največ tega pripeljali. Letos predstavljajo zraven vseh vozil še enoto, potapljaško enoto, potem pa tudi reševalno enoto iz globin, iz višin, tam čisto na koncu, kako se rešuje z več nastropnih stavb, kjer prehod za ponesrečenje ni mogoče. Koliko v bistvu ljudi vas danes sodeluje tukaj? Koliko gasilcev, koliko torej policije in zdravstvenih delavcev? Jaz mislim, da nas je pri tem projektu sodelovalo več kot 30 vsega skupaj, tako da je kar lep zalogaj za vse skupaj. Je pa seveda pobuda je prišla z našem strani na upravni odbor, ne vem točno, kdo je bil tiste, ki je to predlagal, da bi letos za to spremembo se odločili, ampak jaz mislim, da nam je v celoti smo uspeli v svojem poslanstvu. Iskrene čestitke za idejo in seveda tudi uspešno predstavitev danes. Ja, hvala vam, predvsem ob mesecu požarne varnosti naj vsem gledalcem kabelska televizija Ormož prenese sporočilo, naj pazijo nas na svoje premoženje. Gasilci smo tudi ljudje, ne nazadnje nismo vse mogoče, prav tako kot tudi policisti in nujna medicinska pomoč ne. Največ človek lahko sam poskrbi, stori za sebe in sam, najbolje sam poskrbi za se. On bo pokazal reševanje z nosile. Mi smo izdelali vlečnico, na vlečnico smo dali nosila, ki se uporabljajo za reševanje ponesrečenih, če imajo poškodovano zlomljeno nogo, ali pa hrbtenico, ali pa vratna vretenca, ali bilo kaj takšnega, ne? Mogu zimno, da to mi se obladamo, gremo tudi v šolo za reševalce z višin.
ki nas učijo profesionalni gasilci, gorski reševalci pa jamarje. In ko naredimo vse te tečaje pa izpite, lahko upravljamo to delo. Evo, vidiš, zdaj si ga navezal na sebe, pa gre dol. Zdaj pa jaz grem tu počapta, jaz grem po njega, dobro? Evo ga, sem živ in zdrav. Redo? Ste ga malo pobožali? Jo, super. Vidiš, kaj on cele. Vsega je bilo, sploh pa veliko možnosti se naučiti kaj novega. Pa ne samo za otroke, tudi starejši smo si imeli možnost ogledati vso opremo in kako se rokuje z njo. Gasilci so vse obiskovalce nagradili s pokušnjo pice iz glave in peči. Zaposleni iz Ormoškega varstveno-delovnega centra pa so zraven bili stojnico, kjer se je bilo moč ogledati izdelke iz njihovih delavnic in tudi kaj malega, vedno dobrodošlega v gospodinstvu tudi kupiti. Zavod 100% naravno botanik Ormož, ki ima svoje poslovne prostore na Karenčičevem trgu v Ormožu, je minulo soboto pripravil dan odprtih vrat. Novost je ta, da so se preselili v prostore nekdanje zavarovalnice in s tem pridobili več prostora tako za stranke kot za delo. Zavod 100% naravno Botanik je v letih do danes postal blagovna znamka številnim izdelkom iz zdravilnih zelišč, ki se vse bolj uveljavljajo tako na domačih tleh kot v tujini. Skoraj desetletje truda in raziskovanja je zavodu prineslo številne nove izkušnje in znanja ter mnoge odlične proizvode iz zelišč, ki osvajajo srca potrošnikov. Mi uradno podjetje deluje od leta 2011, sicer malo začeli smo kot čisto kot samostojni podjetnik, zdaj smo se preoblikovali v zasebni zavod in smo tudi socialno podjetje, imamo ta status. Ampak načeloma pa od leta vse od 2011 kontinuirano že delamo. V botanikovih izdelkih je shranjeno bogato znanje o zeliščih in zdravilnih rastlinah, ki spremlja človeštvo že tisočletja. Pri pripravi svojih izdelkov že od vsega začetka sledijo tako recepturam kot nasvetom iz sveta tradicionalnega zeliščarstva. Vsak izdelek pa ponuja nekaj svoje vrstnega, tako da Luskovič k temu dodaja. Ja, zdaj težko bi izpostavil en izdelek, v bistvu mi smo ves čas osredotočeni na zelišča, jih tudi sami pridelamo od samega semena, sadike do končnih izdelkov, ki pa so zeliščni čaji, zeliščne čajne mešanice, zeliščna žganja, zeliščna mila, zeliščna mazila to je, in pa zeliščne tinkture, da ne pozabim skratka zelišč. Zelišča so naša rdeča nit, mi uporabljamo tam okrog 50 različnih zelišč, kakšno več, kakšno manj, kakšno leto, ampak načeloma je to. No, to pomeni, sami jih predelate, sami jih obdelate in vse tja do končnega proizvoda. Tako, v bistvu vsaka rastlina, vsak list, vsak cvet, vsak del rastline, ki ga potrebujemo, gre čez naše roke. Na samem zeliščni njivi ni neke strojne obdelave, razen kar je, se tiče priprave zemlje, ostalo se vse ročno obdeluje, tudi pobira, tudi pakira pozneje tu, tako da gre v bistvu za butično zadevo in na ta način tudi dobimo neko vrhunsko kvaliteto zelišč, ki si jo mi želimo, pa mislim, da si jo tudi naše stranke potem zaslužijo. No? No, če se spomnim časa, torej pred leti, ko ste odprli to prodajalno, to dejavnost, ste vseeno malo z skepso zrli v svojo bodočnost, ampak danes se je izkazalo, da je bila, da ste na dobri poti. Ja, jaz se večkrat ozrem nazaj, pa si mislim, jo, da nam je kar dobro gratalo. No. Začeli smo v bistvu še pred prodajalno na stojnici pred trgovino Tuš v Ormožu, to so bili čisti naši začetki, pozneje pa smo pač nadgrajevali zgodbo, vsako leto malo rasli. Danes v bistvu živimo od tega, kar je, se mi zdi, kar lep uspeh, no, glede na samo dejavnost, pa še posebej na okolje, odkor smo mi, ker je bolj vinogradniško okolje.
smo kar zadovoljni. No, zdaj že nekaj dosti izvažamo, v Sloveniji smo kar dobro pokriti po specializiranih trgovinih in pa seveda, da ne pozabim naših zvestih kupcev, ormožancev, ki pa se tudi predstavljajo velik del prodaje. Novost v zavodu je selitev v nove prostore. Tako, samo ena vrata dalje. Ja. In zakaj? Zdaj čisto tako prejšnji prostor so prodali, mi smo ga imeli v najem, tako da smo se silom prilike preselili, ampak zdaj ugotavljamo, da celo na boljše, ker imamo večji prostor, več prostora za same obiskovalce, pa tudi za našo dejavnost pakiranja, polnjenja čajev. Tako da smo zdaj v prostoru, ki je namenjen obiskovalcem, uredili tudi kotiče, kjer je možno posedeti, popiti skodelico čaja, skodelico našega zeliščnega siropa, tako da vabim vse, ki jim je to všeč, da se oglasijo. Dan odprtih vrat služi pokušnji in seznanitvi z njihovimi izdelki, sicer pa imajo za obiske strank določene uradne ure v poslovnem prostoru na Kerenčičevem trgu. Vse informacije pa lahko najdete tudi na njihovi spletni strani. Tako kot na grabah v občini Središče ob Dravi, so minulo nedeljo tudi v Podgorcih slavili 500-letnico blagoslovitve domače cerkve. Slavnostno mašo je v spremstvu domačih župnikov daroval mariborski nadškof in metropolit Alojzij Cvikl. Slovesnost ob 500-letnici blagoslovitve cerkve svetega Lenarta v Podgorcih je bil velik dogodek, na katerega so se domačini pripravljali kar nekaj časa, za slovesnost pa tudi temeljito obnovili cerkev in okolico. Zbrane še posebej pa mariborskega nadškofa metropolita Alojzija Cvikla je najprej nagovoril domači župnik Jože Šipoš. Na to pa je zbrane nagovoril nadškof Cvikl. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Mir z vami in s svojim duhom. Spoštovani gospod župnik, dragi sobratje duhovniki, dragi gostje, dragi bratje in sestre, prav prisrčno vas pozdravljam na praznični dan. Dejansko danes je praznični dan. Dan veselja, dan zahvale, pa tudi dan spodbude. Najprej bomo začeli s obredom blagoslovitve tega, kar ste vi storili. Blagoslovili bomo obnovo obnovitvena dela, vaše notranjosti, zunanjosti, okolice. Potem pa bomo slovesno nadaljevali sveto mašo, pri kateri se bomo zahvalili Bogu za to, da smo lahko to storili, da nas je povezal skupaj, da nam je navdihnil, da te dobre in plemenite misli, da ste lahko uresničili ta projekt, predvsem pa, kot je bilo rečeno, da bi rasti kot bratje in sestre med seboj. Thank you.
Sledila je slavnostna sveta maša, ki jo je poleg domačih župnikov daroval nadškof Alojzij Cvikl. Višek maše pa je bila položitev relikvije blaženega Antona Martina Slomška. Božji svetnik, blaženi Anton Martin Slomšek, dobil si svoje mesto v Božjem oltarju. Prosi za nas Gospoda Jezusa Kristusa. Dragi brati in sestre, oltar predstavlja Kristusa in svetniki in blaženi so tisti, ki so mu najbližji. Zato so tudi naši vzorniki in naši priprošniki. Poslej bo v tem oltarju bodo relikvije tudi blaženega Antona Martina Slomška. Naj bo tudi to spodbuda in vabilo, da skupaj prosimo in molimo, da bi čim prej postal tudi svetnik, da bi ga pred vesoljno cerkvijo prepoznali za svetnika in bi ga lahko častili v vsem svetu od tistega, ki je res uresničil evangelij tako, da smo v njem prepoznali Kristusa, da smo v njem prepoznali živet evangelij sredi med nami. Po maši je zbrane o poteku obnovitvenih del seznanil predsednik gradbenega odbora Robert Ciglar. Kljub temu, da je cerkev svetega Lenarta v Podgorcih kulturni spomenik, država ni izkazala volje finančno pomagati. Zato so domačini ob pomoči občine Ormož financiranje in vsa dela vzeli v svoje roke. Spoštovani, lepo pozdravljeni v imenu gradbenega odbora. Veliko čas mi je, da vas lahko pozdravim, spoštovani gospod nadškof in metropolit Alojz Cvikl, našega gospoda župnika in vse ostale duhovnike, sedanjega in bivšega župana občine Ormož in vse visoke goste in prav vse, ki se danes brani po sveti maši. Vesel sem, da ste prišli med nas ob današnjem prazniku v 500-letnici posvetitelj cerkve svetega Lenarta v Podgorcih. Za vse nas je to velik dogodek. Cerkev svetega Lenarta ima bogato zgodovino. Posvečena je svetemu Lenartu, ki je zavetnik jetnikov, kmetov, hlapcev in živine. K njemu se priporočamo vseh kmečkih zadevah. Ob 500-letnici smo se odločili za obnovo cerkve, naše Božje hiše. Z obnovitvenimi deli smo začeli v letu 2017. Z gabioni smo sanirali obzidje okrog cerkve in nadaljevali s tlakovanjem dvorišča. Naslednje leto smo zamenjali še vhodna vrata. Toda cerkev je klicala po večji obnovi. Na prvem sestanku 25. februara 2019 smo ustanovili gradbeni odbor. Obnova je potekala izbranih darov od župljanov in zagotovljeni 40.000 evrov strani občine Ormož. Lenarška cerkev sodi med kulturne spomenike, zato je tudi njegova obnova potekala pod strokovnim vodstvom arhitektke gospe Petra Žiher in vodstvom spomeniškega varstva. Pri sami obnovi smo naleteli na številne težave, ki so povečale zastavljene investicijski plan. Odstraniti smo morali omet v višini do 2 metrov v vsej dolžini sten, notranj in zunaj. Cerkev ter ga nadomestiti z novimi izvrševalnimi ometom. Podi pod klopmi so bili prepareli in smo jih morali zamenjati. Prav tako smo obnovili klopi. Veliko dela so prostovoljno in zastojno pravili domači mojstri in drugi, ki so kakorkoli pomagali. Gospod župnik, pojamral sem, ko smo izvedeli, da ne bomo dobili pomoči sofinanciranja strani države za ohranjanje kulturne dediščine. Pa ste nas potolažili, da se bo pač obnova malo zavlekla in ne bo končana do obletnice. Ampak s skupnimi močmi in z Božjo pomočjo nam je uspelo. Upanju, da bo cerkev naš bogoslužni biser ostal neoskrunjen še več naslednjih rodov, smo naredili naslednje. Ureditev okolic z gavioni, tlakovanje dvorišča, odvodnjavanje, nova vrata, parkirišče, obnova streša in nova kritina, nova okna, drenaža okrog cerkve, obnova elektroinštalacije, zunanje plesanje,
notranjo plesen, zunanja ograja in nadstrešje. Nove stopnice na gor, obnovitev, klopi in poda pod njimi, restauriranje pohištva za krstiji, podov križevega pota in velikega križa. Novo ozvočenje, tlakovanje stopnic Dunaj, asfaltiranje dovoda cerkvi, zasaditev pasov med gabioni, nove luči in slika blaženega škofa Antona Martina Slomška. Ob slovesnem dogodku bi se rad zahvalil prav vsem, prizadevnim članom gradbenega odbora in vsem župljanom znotraj in zunaj naše župnije, ki so pomagali s prostovoljnim delom, strokovnimi nasveti in vsem za kakršno koli materialno ter finančno pomoč in spodbudne besede, ki smo jih pri tem še kako potrebovali. Zahvala vsem izvajalcem del. Hvala tudi vsem, ki so se nas spomnili v molitvah. Vso to delo nas še je bolj povezalo med seboj. Opis dogodkov in obnovitveni del boste dobili po sveti maši v osebni združenki. Še enkrat hvala in Bog plača. Potem so k besedi povabili tudi župana občine Ormož Danijela Vrbnjaka, ki je pod Gorčanom čestital ob dosežku, predvsem pa ob neomajnemu sodelovanju, ki so ga izkazali ob obnovi domače cerkve. Spregovoril je tudi bivši župan Alojz Sok, ki je v času svojega mandata že pomagal iskati rešitve za obnovo cerkve. Potem predsednik krajevne skupnosti Martin Kukovec, ki se je zahvalil vsem, ki so sodelovali pri obnovi, pa naj gre za finančno pomoč ali številne oddelane ure. Za konec pa je spregovorila še tajnica gradbenega odbora Jožica Megla, ki je poudarila, da cerkve niso obnavljali le zase, pač pa za številne rodove, ki prihajajo. Vsem govornikom in kasneje tudi vsem najzaslužnejšim pri obnovi cerkve je nadškof Alojz Cvikl izročil tudi zahvale Mariborske nadškofije. Slovesnost pa je z besedami zahvale in ponosa zaključil predsednik Župnijskega pastoralnega sveta Anton Anželič. V avli občinske zgradbe je na ogled nova razstava, ki predstavlja posnetke reliefno upodobljenih rimskodobnih bogov in božanstev na kamnitih spomenikih, ki so bili odkriti pretežno na območju spodnjega Podravja. Rimska mitologija temelji na grški mitologiji, odkoder so Rimljani prevzemali mite in legende, kar je pustilo pečat tudi na ozemlju spodnjega Podravja. Večina kipov oziroma reljefov izhaja iz 2. in 3. stoletja ter predstavljajo zanimiv pogled v daljno zgodovino človeštva.
Razstavo je pripravil arheolog iz pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož, enota v Ormožu, Brane Lamut. Ja, dejansko nadaljujemo to serijo razstav po časovni lestvici. Na brsti so bili srednjeveške najdbe, tam od 20. do 15. stoletja. Potem so bile srednjeveške najdbe od 15. stoletja do 5. do propada rimskega časa. In zdaj gremo še bolj nazaj v preteklost. Torej prva 4,5 naša krščanska stoletja so tukaj. Zdaj, bogovi so predstavljeni predvsem v fotografiji in razlog je seveda enostaven. Nekaterih teh spomenikov so vzidani v razne stavbe, recimo na Ptuju, drugi so del zbirk, recimo najmanj dva od teh so iz tretjega Mitreja na Ptuju, na Bregu. Potem so spomeniki, ki so pretežki, recimo tale posvetitev Jupitru in Junoni, je dejansko predstavljena, da se pelje mimo Ptujske bolnice v tistem krožišču, je kopija tega spomenika in vete, da mora biti več kot tono težek, ne? To je pa tretji razred. Ene so pa ta, ki je iz Savca, ravno iz naše občine, je pa iz muzeja v Gracu, to je Landesmuseum Joanneum Graz. Ne? In vse te ustanove so nam zdaj posodilo tudi fotografije, da lahko to predstavimo. Panoje in vabilo in zložen, ko je oblikovala Nina Mertik. Fotografi so gospod Farič, Harl in fotograf Narodnega muzeja Tomaš Lavko. In seveda se moram se najlepše zahvaliti tudi gospe Nadici Granduč, da je tekste lektorirala in Nini Mertik, da je oblikovala s delavcem, da so razstavo postavili Manici Hartman in Aniti Pevec. Upam, da nisem koga spustil. Drugač pa prikazuje razstava v tem prvem delu glavne rimske bogove od Jupitra, Junone, Viktorije in Marsa. V drugem delu so razni zabetniki, recimo Rimljani so jih imenovali geniji, to so bili recimo geniji izvirov, rek, recimo tudi Drava je imela svojega zabetnika, vzvišenega boga Dravusa. Dva spomenika sta najdena na Ptuju, eden pa v Osijeku, v spodnjem teku Drava. No, ampak tega nismo predstavili, ker smo zbirali samo takšne spomenike, ki imajo reliefe, gre za predstavitev podob. No, od teh zavetnikov so predstavljeni 4-letni časi, pa potem zavetnik rodovitnosti in zavetnik nekaj obrtika mnoseštva. To je vzaj vse na panojih, v vitrinjih. Imate pa podobno, na levi strani so predstavitve keltskih bogov, to so Magna Mater, Svete Dojilje, mogoče še ena nutrica. Na drugi strani pa potem recimo pavki hrani, pav simbolne nesmrtnosti, imamo to pred nami, ki ga hrani geni življenja. To je reliefna upodobitev s pepelnice, ki je bila najdena v Savcu in se zdaj hrani v Deželnem muzeju v Gracu. Potem v sredini imate en zanimiv relief, ki prikazuje, kako so Rimljani žrtvovali svojim bogovom in zaključujemo z bogom ljubezni, Amorjem, ki ima tamle refleksni lok, puščica pa nekje za hrbtom in z njimi strelja izbrane. Razstava podobe rimskih bogov na kamnitih spomenikih spodnjega Podravja bo v avli občinske zgradbe na ogled do konca novembra. Sedaj pa še k športu.
Sred ljubiteljev rokometa sta v minulih dneh gotovo razburkali dve tekmi. Reprezentančna med Slovenijo in Nizozemsko ter tekma med ormoškimi rokometaši in Maribor Branikom. Ljubiteljice, ljubitelji športa na televiziji Ormož, lepo pozdravljeni. Naše malo mesto Ormož in rokometni klub Jeruzalem Ormož sta bila gostitelja rokometne reprezentančne tekme med Slovenijo in Nizozemsko, ki je do vrha napolnila ormoško trdnjavo. Ekipi, ki se pripravljata na evropsko prvenstvo meseca januarja 2020, sta se v tem letu že srečali v kvalifikacijski skupini, kjer je Slovenija dobila obe tekmi. Prvo na Nizozemskem v izdihljajih tekme po golu Blaža Janca z rezultatom 27-26 in v drugo v Celju z rezultatom 30-23. Poleg nastopa na evropskem prvenstvu je cilj naše izbrane vrste uvrstitev na olimpijske igre, ki bodo potekale prihodnje leto na Japonskem. Tako se je v Ormožu začeto selektorja Veselina Vujoviča pričela operacijo Tokio 2020. Gledalci v Ormožu so tokrat bili prikrajšani za nastop Urha Kastelica, Blaža Janca, Miha Zarabca in Boruta Mačkovška, kateri so sicer tekmo spremljali ob robu igrišča. Manjkal je še pomemben člen reprezentance Blaž Blagotinšek. Zdaj pa je na vrsti naša zdravljica. Zagotovo bo na Hard Eku zadonelo, pa prisluhnimo. V prvih 15 minutah je Slovenija povsem nadzirala potek tekme. Že v 8 minuti je Jure Dolenec zadel za 6-1. V 15 minuti je Klemen Ferlin zbral že svojo peto obrambo, v napadu pa je Darko Cingesar eno sezono tudi igralec Jeruzalema se svojim zadetkom poskrbel za +7, 11-4. Zdelo se je, da bodo Nizozemci doživeli pravi polom. Saj je najvišja prednost v prvem polčasu že znašala 8 zadetkov za Slovenijo, 13-5. Za boljšo igro v drugem delu prvega polčasa in nekaj obrambami veterana in v Magdeburgu nekoč soigralca ormožana Marka Bezjaka Gerija Eilersa, 6 obramb do polčasa, je gostom iz dežele Tulipanov uspelo ublažiti zaostanek na -6. Rezultat polčasa je bil 19-13. Čeprav je Slovenija imela zadnji napad z igralcem več v polju in s tem priložnost za okrogli 20. zadetek. Na začetku drugega polčasa je prednost Slovenije nihala med 6. in 7. zadetki. Nik Henigman pa je v 39. minuti še drugič na tekmi svoje moštvo popeljal do prednosti 8. zadetkov, 23-15. Sledilo je za Slovenijo 8 katastrofalnih in za Nizozemce odličnih minut. Mreža Roka Zaponška, ki je dobil priložnost v nadaljevanju tekme, se je zatresla kar 6-krat zapored. Na drugi strani naši fantje 8 minut niso uspeli zadeti nizozemske mreže. S serijo 6-0 so se Nizozemci približali le na 2 gola zaostanka, 23-21. Henigman, ki je bil najboljši možakar naše reprezentance v drugem polčasu, je v 47. minuti z golom za 24-21 prekinil črne minute naše reprezentance.
V drugem polčasu sta vratarja Ferlin in Zaponšek zbrala le eno obrambo, pa še tista je bila lahek plen po bloku visoke slovenske obrambe. Tiren Kudrin je na koncu bil tragični junak tekme. Najprej je zadev za plus 3, 29 proti 26. Nato pa 3 sekunde pred koncem po slabo izpeljanem napadu in prekršku v napadu Dejana Bombača storil prekršek za rdeči karton in posledično s tem za 7 metrovko. Napaka, ki si jo tako izkušeni igralec ne bi smel privoščiti in sodnika Bojan Lah ter David Sok sta brez obotavljanja pokazala na kazenski strel, katerega je uspešno v izenačenje na 29 spremenil Jeffrey Bumhover. Kakšna napaka naših fantov! Oj. Kakšna napaka! Le izvajanje napada 3 sekunde pred koncem za Nizozemce, vendar sedaj penalt. Klemen Ferlin. Stavim na njega. Odlični form je, odlično je branil v prvem polčasu. Imamo eno obrambo samo v drugem polčasu, pa še to je bila tista od bloka, če se spomniš. Tako da prave obrambe še nimamo. Mogače pa bo to zdaj. Dajmo Klemen. Mašjo. Ne, Bumhover. In neverjetno. 29-29, Slovenija, Nizozemska. Slovenci smo dvakrat vodili za 8 zadetkov. Na koncu iztržili točko, oziroma so jo Nizozemci po hudi napaki Kudrina. Tinen škoda. Ne morem verjeti, da se je tekma vodila v to smer, ko smo tako suvereno vodili za 8 golov. Kot si prej dejal, smo igrali v valovi, vendar vseeno kontrolirali tisti prvi polčas, drugi polčas pa ni bilo obramb vratarjev. Potem številka 1, Revensbergen v vratih Nizozemcev je pobranil tistih nekaj strelov, prišlo je do te napake na koncu in žal do delitve točk. Slovenija je skozi celotno tekmo igrala v valovih, od odlične do neprepoznavne igre. In selektor Vujović s svojim pomočnikom Urošom Zormanom bo imel veliko dela, da na pravo mesto zloži igralski mozaik slovenske reprezentance. Ferlin je tekmo končal pri 8 obrambah, na drugi strani je Ehlers zbral 6, Bart, Ravensbergen pa 3 obrambe. Pri Sloveniji sta 5-krat bila uspešna Henigman in Bobač, Dolenec je dodal 4 zadetke. Pri gostih, ki so bili zelo veseli neodločenega rezultata, je 6 zadetkov dosegel Kaj Šmic. Po tekmi smo pred našo kamero povabili župana občine Ormož Daniela Vrbnjaka in predsednika Rokometne zveze Slovenije Franja Bobinca, ki sta povedala naslednje. Končno res, tako se rekli, ne, za nas je to neverjeten občutek. Hvala Bogu, da se takšna tekma pri nas zgodila in res smo presrečni, prezadovoljni, da smo končno odprli ta hrdik. Tekmo moram reči, je bila dobra na nivoju, sicer škoda rezultata, na koncu neodločene, dobro smo začeli, mogoče malo slabše končanje, ampak če potegnemo črto, je tekma po osnovi bila kar dobra. Ne nasprotno, bil je čudovit dogodek, fantastična publika, moram reči, da sem bil impresioniran že na samem začetku, koliko udeležencev te tekme je na začetku že uživalo in pelo himno, pa potem seveda vrhunsko navijanje od začetka do konca, tako da s tem je Ormož in cela ta okolica pokazala, kakšni veliki ljubitelji športa in še posebej rokometa ste. Tako da ja, z veseljem hvala vam za organizacijo tega fantastičnega srečanja in verjamem, da bo slovenska reprezentanca še prihajala rada v te kraje. Res je še posebej prijateljske tekme, kjer zahteve z vidika organizatorjev niso take, da bi morali biti pogoji drugačni, je možno organizirati v manjših krajih in v takih dvoranah. Je pa res, da v Sloveniji žal ne premoremo veliko tistih dvoran, ki lahko organizirajo uradne evropske tekme. Ampak za prijateljske tekme je pa Ormož prava okolica in podobno nadaljujemo seveda tudi s kakimi drugimi kraji, ampak kot rečeno še pridemo v Ormož. Sigurno, par besed smo že izmenjali, tako da jaz verjamem, da bomo tudi kakšno tekmo še organizirali pri nas. To je za nas velik dogodek, kraj z rokometom živi, takšne tekme robimo in sem presrečen in poln zadovoljstva, če se še bo to kdaj zgodilo. Še nekaj bi dodal, bistvo našega športa je resnično delo po klubih in tudi nenazadnje
reprezentanca na nek način se zgleduje po delu po klubih. Tako da če tega dela vrhunskih entuzijastov in seveda strokovnjakov v klubih ne bi bilo, ne bi bilo tudi reprezentančnih uspehov. Tako da z tega vidika smo resnično lahko ponosni, da ima Slovenija vrhunske klube, vrhunske trenerje, igralce, igralke in tudi ogromno prostovoljcev, ki delajo v klubih in okrog klubov. Tako da to je bistvo tega našega športa in rokomet je pač šport, ki se igra po manjših krajih, včasih tudi vaseh in naša liga, ne glede na to, je sila zanimiva in praktično vsaka ekipa lahko premaga katerokoli drugo ekipo. Predvsem, da pridemo do Tokija, še vedno smo v igri tako z moško kot žensko reprezentanco. Danes na sami tekmi smo videli, da so še nekatere rezerve, marsikaj bo še treba postoriti, ampak seveda to so prijateljske tekme, ne bi v bistvu prehitevali zadev, je pa dejstvo, da se približuje evropsko prvenstvo, ki bo ključno in tam se bodo delili karte za Tokio. Slovenija bo na evropskem prvenstvu, ki bo potekalo v Avstriji, na Norveškem in na Švedskem, nastopila 12. Prvič bo na prvenstvu sodelovalo 24, v preteklosti 16 reprezentant. Smo v skupini F za gostiteljico Švedsko, Poljsko in Švico. Že na pogled kar precej neugodna skupina in potrebno bo pošteno zavihati rokave za odmevnejšo uvrstitev. Rokometaši Jeruzalema in Maribora so odigrali za ostalo tekmo 6. kroga NLB lige. Pred tekmo se je odvijal kratek kulturni program o potvrditvi prizidka v športni dvorani Hard Egg. Da ne bo to uspešen dan Ormožanov, je že nakazal župan Daniel Vrdnjak, ki ni uspel iz 7-metrovke zatresti mreže Tomislava Balenta. Slednji je 7 obrambami bil prvo ime prvega polčasa, katerega so z izidom 14-10 dobili Jeruzalemčki. Vinarji so gostom dovolili, da dvakrat minimalno povedejo, z izidom 3-2 in 4-3. Ves preostali del prvega polčasa so bili boljši Ormožani, čeprav so gostje vseh 6 tehničnih napak domačinov kaznovali za lahkimi goli iz protinapadov. Domačine sta v igri poleg vratarja Balenta držala Rok Žuran s 5 in Bojan Čudit 4 zadetki. Pri gostih je največ preglavic povzročal Filip Jerenec, ki je bil glavni krivec, da se Jeruzalem ni odlepil na več kot 5 zadetkov prednosti. Začetek drugega polčasa je odločil zmagovalca. Domačini so iz garderobe prispeli zadovoljni 4 goli prednosti. Na drugi strani so Mariborčani povišali prestavo više in v pičlih 4 minutah rezultat najprej izenačili na 14. Na to pa celo povedli z 2 goloma prednosti, 16-14. Mariborska mreža se ni zatresla celih 12 minut. Napake vinarjev pa so se kar vrstile. Obramba Jeruzalema v drugem polčasu je bila podobna vsemu, samo ne obrambi. Napake so se vrstile tako v napadu kot v obrambi in Mariborčani so nekrivi in dolžni prevzeli niti igre v svoje roke. Prednost gostov je nihala med 1 in med 3 zadetki. Vratarja Jeruzalema sta v drugem polčasu zaustavila le 2 strela nasprotnikom in Maribor je na lahek način prišel do končne in zaslužene zmage. Ormožani so drugi polčas odigrali pod vsako kritiko in s tako igro se jim slabo piše glede obstanka v ligi, kaj šele uvrstitve v ligo za prvaka. Pri poražencih 8 obramb Balenta in le 1 Klemna Nunčiča. Na drugi strani 7 obramb Martina Kocijančiča in 2 Marka Ferjana. Prvi strelec Jeruzalema je bil Bojan Čudič z 9 goli. Čudič je na tej tekmi zbral svoj 2000. zadetek v elitni ligi in ostaja najboljši strelec v zgodovini prve A državne rokometne lige. Žuran, ki je odigral odličen prvi polčas, je tekmo končal pri 6 goli. Prvo ime in prvi strelec Maribora z 8 goli bil Andraž Velkavrh. Slednji je odigral odličen drugi polčas in dosegel kar 6 zadetkov. Bivši Ormožan Tadej Sok je bil uspešen 5. Jeruzalem Ormož, branik Maribor 27-29, polčas 14-10. Na zadnje so Mariborčani slavili na Hard Eku marca leta 2015, a takrat z ekipo, ki bi se danes borila za naslov državnega prvaka. Jeruzalem je s porazom zamudil priložnost napredovanja na 5. mesto in ostaja na 8. mestu. Maribor je poskočil na lestvici iz zadnjega na 9. mesto. V soboto 2. novembra je pred vinarji nova težka naloga. Na Hard Ek prihaja ekipa Kopra. Tekma je na sporedu ob 19. uri. Vabljeni. Vabljeni.
Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili drugje. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem sešije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi, da bo življenje bolj pisano. Sanjaš o dih jemajočem kraju? Preko slovenskih in ljutomersko-ormoških goric s toterimi vinskimi griči do skrivnostne reke Drave prideš na kraj, ki odseva nebesa. Jeruzalem. Novi Ford Mondeo Hybrid. Podjetje Obsen DOO za inovativne energetske rešitve, optimizacija stroškov energije, projektiranje, svetovanje in nadzor, inženiring in vzdrževanje v energetiki, izgradnje in montaža razsvetljave, proizvodnja elektroenergetskih naprav, trženje električne energije. Obsen DOO, Ljutomerska cesta 30, Ormož, v službi prihodnosti. Sem Tim Gajser. Za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član AMZS. Kaj pa vi? Članite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. Za konec pa le še pozdrav. Želimo vam prijetne novemberske dni, november pa itak, da bo zaznamovalo martinovanje in vse, kar spada zraven. Tako da nam verjetno ne bo nič hudega. Našo družbo pa vas znova vabimo čez teden dni. Srečno do takrat!